Tokrat v občinskem informatorju. Pogorel dom na Osankarici. Županja Ruš Urška Repolusk ovadila nekdanjega župana Viljema Rezmana. Branjevka se je modernizirala in postala e-branjevka. Med večjimi projekti v Vuzenici tudi izgradnja kulturno-upravnega centra. Po želji znova okusiti kruh, ki ga je pekla babica, je Urška ustvarila kruhoteko. Alarmantno stanje duševnega zdravja otrok in mladostnikov zahteva takojšnjo obravnavo. Lepo pozdravljeni. Pred nekaj meseci je dom na Osankarici ponovno zaživel. Nov najemnik je vanj vložil svoje prihranke in ga oživel. V nekaj urah so zgorele njegove sanje. Požar, s katerim se je borilo več kot 120 gasilcev, je uničil vse. Gasilcem je uspelo rešiti le muzej Pohorskega bataljona. Dom na Osankarici je pred meseci ponovno zaživel. V najem ga je vzel Aleš Patekar, ki je vanj vložil vse prihranke in celo prodal svoj dom, da je uresničil svoje sanje. A ogenj je v nekaj urah uničil vse. K sreči v požaru ni bil nihče poškodovan. Včeraj okoli 8 ure zvečer je prišlo do požara na domu na Osankarici. Več kot 120 gasilcev se je več ur borilo z ognjenimi zublji, a žal jim objekta ni uspelo rešiti. Poleg doma se nahaja tudi muzej, v katerem je na voljo razstava Partizansko Pohorje o padcu Pohorskega bataljona. Tega so sicer uspeli rešiti pred ognjem. Najemnik doma je skrušen. Le dober teden nazaj se optimistično pripravlja na morebitno ponovno odprtje. Iskal je dodaten kader. Občina mu je že ponudila pomoč. Želeli smo govoriti tudi z samim najemnikom, ki je v zadnjih mesecih vlagal vse svoje imetje, da je ustvaril dom, v katerega so ljudje radi zahajali, tudi sam je prebival v njem, a je popolnoma skrušen in pred kamero ne želi. Je pa seveda v težkem stanju, nenazadnje je izgubil pravzaprav te noči tako rekoč vse. Sreča v nesreči je, da je do požara prišlo pozimi. Če bi bilo to sredi poletja, bi v bistvu se lahko požar razširil tako po krošnjah kot neki vršni požari in pa tudi v humusni plasti kot talni požari. In ob suši bi bile lahko posledice za gozd katastrofalne. Podporo najemniku izražajo številni. Nataša je zapisala: zelo žalostna. Takega truda in pozitivne energije, kot si ti vložil v tale dom, marsikdo ne premore. Riki pa je zapisal, da mu je žal, da so to noč pogorele njegove sanje. V teku je kriminalistična preiskava. Policisti zbirajo in preverjajo okoliščine dogodka. Vzrok požara zaenkrat še ni znan. Županja Ruš Urška Repolusk je ovadila nekdanjega župana Viljema Rezmana. Razlog? Blatenje njenega dobrega imena. Razlog spora naj bi bila prenova trga Ostaja v Rušah. Pogled na trg, v katerem so posekali veliko dreves in je danes gradbišče, jezi občane. Obiskali smo bivšega župana Ruš Viljema Rezmana, ki nam je povedal, da je prejel ovadbo strani županje Ruš Urške Repolusk. Ta ovadba je bila pričakovana, meni tudi pisno najavljena, zato sem o njej že lani lahko govoril. Gre pa predvsem zato, ker gospa misli, da s tem, ko jaz očitam, da je njeno početje v Ruškem parku nezakonito, nelegitimno in nelegalno, škodujem njenemu dobremu imenu. Jaz sicer ne vem, kako se da škodovati temu, kar česar ni, ampak v redu, to bodo že drugi povedali. Županja, ki je sicer precej samozaverovana, užaljena, je pričela z tako rekoč gonijo proti meni, tudi na zasebni ravni, ampak o tem ne bi govoril. Pred meseci je na občino podal pobudo, v kateri je predlagal, da županja zbere stroko in da skupaj poiščejo najboljšo rešitev za park oziroma trg Ostaja v Rušah. Občina je riskirala nekaj denarja, da je najela odvetnico, ki meni grozi. Jaz se s tem prav posebej veliko ne ukvarjam, zato ker jaz vem, kaj govorim. Za vse to, kar govorim, imam jaz pisne dokaze. Mimogrede vam lahko pokažem, to so dosjeji, ki se tičejo tega parka. In ravno prenova trga, ki je že več mesecev na mrtvi točki, je razlog spora. Županja se sicer sklicuje, da so Rušani hoteli spremembo v trgu, navaja dokument, v katerem bi naj to pisalo, tega dokumenta je preko 50 strani, ampak se bojim, da ga ni brala, ker niti enega takega stavka v tem dokumentu ni. Pogled na razkopan trg je povzročil številna nezadovoljstva. Je v okviru zaščitenega naselbinskega spomenika, posekal se je brez dovoljenj, sklicevanje na gradbeno dovoljenje je nesmiselno, kajti sploh še ni projekta za izvedbo, torej pričeli so z deli brez projekta, samo na osnovi nekih idej.
Projekt bi moral biti zaključen lani. V neposredni soseščini se intenzivno gradi, koplje, asfaltira in tako naprej, pa je tudi tam nevarnost covida seveda. Cena obnove trga se je sicer v zadnjih mesecih enormno povišala. Začeli smo 180, zdaj je 300 tisoč, 130 tisoč je še južni del tega trga, nimamo še PZI projektov, vemo, na kak način se bo to potekalo, se pravi, bo ta cena 600 tisoč evrov. Sedaj so stvari, če se bolj grobo izrazim, eskalirale, seveda cene so se dvignile, ker je pač načrt je smel, načrt zelo dober in tako dalje, pač so cene višje. In zdaj pa je pač treba neka pogajanja, ne? Treba se uskladiti, treba je, da se ta trg skozi spravi, ker tako je zdaj, da pustimo dreve podrte, ograjen trg, to tudi ni dobro. Ne? Rezman meni, da je to ceno določila Repoluskova sama. Svetnice spraševali, koliko bo v resnici vse skupaj stalo in kdaj bo pripravljeno za izvedbo, je morala pač povedati, da tega ne ve. In tudi projektant je zatrdil, da ne more oceniti, koliko bo vse skupaj stalo, da bo pa zagotovo dražje, kot je sedaj predvideno. Pove nam še, da trenutno vodstvo ne zna ceniti kulturne dediščine in da na veliko zapravljajo denar, čeprav ni pravi čas za to. Županja pa vztraja pri tem, ker se verjetno mora v naslednjem letu, ko bodo zopet volitve, na nek način pokazati, ampak ta spomenik, ki si ga sedaj koplje, ne bo spomenik v negativni luči. Z vprašanji, zakaj je podala ovadbo zoper nekdanjega župana, smo se obrnili tudi na županjo, a odgovora nismo prejeli. Prav tako smo poprašali, kakšno je trenutno stanje na trgu in kdaj predvidoma se bodo dela začela ter ali je v zadnjem času prišlo do kakšnih sprememb pri načrtih. Na naša novinarska vprašanja se ni odzvala. Občinski svet naj bi sicer z sklepom prepovedal nadaljevanje del. Ko bo narejen projekt za izvedbo, pa naj bi ga ponovno obravnavali. In šele, ko bo dobil zeleno luč, se lahko s projektom nadaljuje. E-branjevka je zgodba družine Grm. Zamišljena je kot sodobna branjevka, torej gre predvsem za prodajo sadja in zelenjave. Želijo si biti najboljši, da pripeljejo najkvalitetnejše sadje in zelenjavo na vse konce Slovenije. In kako jim uspeva, preverite v prispevku. Večina, ki je že kdaj naročila gajbico sadja pri e-branjevki, pohvali njihov odnos, prijaznost ter, kar je najbolj pomembno, njihovo sadje in zelenjavo. Vidi se, da v podjetju združena družina, ki to počne s srčnostjo. Ko sem z bratom začela se s to zgodbo ukvarjati, je bila prva misel, gremo na splet, takrat je bila, ne vem, slabih 10 let nazaj, je bila spletna trgovina, začela postajati in so rekla, gremo na splet. No, s časoma, v bistvu po prvih nekih nakupih so ugotovila, da ta zgodba je rab neko spremembo in takrat smo se dejansko postavili in začeli dostavljati v podjetja, se pravi sadje za zaposlene. Tale epidemija oziroma tale kriza je pa prinesla to, da dejansko še vsem smo se mogli obrniti na končnega kupca. Veliko podjetij, s katerimi so sodelovali, je v času epidemije zaprlo svoja vrata. Več jih je delo opravljalo od doma in tako so svoje gajbice začeli ponujati tudi posameznikom. Dostava je možna prav povsod po državi. Ja, v začetku smo bili v Ljubljani, se pravi tam, mi smo drugače v Vodicah, tam smo začeli. Zdaj dejansko v teh slabih 10 letih pa dostavljamo po celi Sloveniji, se pravi od Kopra do Murske Sobote, od Jesenic do Novega mesta. Dejstvo je, da so se morali v času epidemije zelo prilagoditi. Veliko je nastalo novih podjetij, ki se ukvarjajo s podobno stvarjo. Ja, takrat, ko smo mi začeli, recimo takrat razen tujih korporacij, multinacionalk, recimo neki Microsofti pa to, ki so dejansko prakse iz tujine prenesli za Slovenijo, tega ni bilo. Ne. Zdaj recimo se pa mrzdo od vodilnih v podjetjih zaveda, da je lažje kupiti stroj, pripeljati iz Nemčije v Slovenijo, kakor pa imeti enega usposobljenega, motiviranega delavca za tem strojem. In kaj se skriva danes v zaboju? Kaj imamo zdaj noter, se pravi banana, jabolk, neka osnovna baza, zato pač to je ne glede na sezono, potem pa prilagajamo. Zdaj recimo je bolj agrumska gajbica, pomaranč, mandarine, recimo kakšna hruška, kivi. Poletje, se pravi čez par mesecev, bojo pa nektarine, breskve, marelce, pa take stvari. Poudarek dajejo na sezonskih pridelkih. Imam tudi drugače doma nasad jagod, tako da in samo predelava neke zelenjave sezonske, tako da če kaj recimo pazimo na to, da je res tisto sadje takrat, ko je sezona in da ni to, ne vem, zdaj nektarine po zimi, polet pa pomaranče. Spoštovanje tradicije je eno izmed njihovih glavnih načel, ki jim sledijo. Seveda, tako je v osnovi bilo mišljeno, tudi zato je recimo neka branjevka ime, da se gleda na tradicijo, se pravi, ne vem,
Mi spoštujemo tudi to. Recimo, mi imamo v podjetjih, kamor dostavljamo, recimo imamo neke odlagalne pulte, kozovce, ne, in tudi dejansko tu en del te tradicije, poleg imena. Ne. V teh časih dostavljajo tudi okuženim s koronavirusom. Ko so ljudje v samoizolaciji, pride takšen način dostave vitamina polne gajbice še kako prav. Ja, mi drugače smo kompletno vsi zaščiteni. Je pa tako, da pazimo se prav, da se plačuje preko spleta, da se dejansko odloži, sploh recimo, ne vem, tistih, ki že prej to opozorijo, recimo mi smo rekli, že v samem nakupu, da lahko javijo, ne, če so recimo korona okuženi, da se kar nekaj klopci pusti, mizici, da se dejansko res ne pride do stika. In zaenkrat smo kar uspešni, glede na to, da še noben ni bil okužen. Od malega družinskega podjetja so z delom in predanostjo prišli do velikih, inovativnih in naprednih podjetij, a ves čas ohranjajo pristnost in domačnost. V Vuzenici bodo naredili nov kulturno-upravni center. Izbrali so tudi izvajalca za državno cesto Vuzenica-Vuhred. Uredili pa bodo tudi vaško središče na Svetem Primožu, za kar so jih izbrali pri Lasu. Župan tako upa, da bodo v drugi polovici aprila že lahko začeli z največjimi investicijami. Med prvimi projekti, ki se jih bodo lotili v Vuzenici, je zagotovo sanacija ceste Vuzenica-Vuhred. Seveda, ko smo načrtovali proračun, smo tudi nekako po kategorijah finančne ovrednotenosti načrtovali velike projekte. In seveda najbolj vesel sem, da je 19. marca potekel rok za izbiro izvajalca sanacije državne ceste Vuzenica-Vuhred. Izvajalec je zbran, zdaj seveda potekajo na Ministrstvu za infrastrukturo tudi preverbe tega izvajalca in jaz upam, da ne bo prišlo do kakršnekoli pritožbe in seveda uvedba v delo, koliko jaz vem, bi naj pričela z mesecem maja in seveda upamo, da čim prej pričnejo z fizičnim delom in to delo tudi končajo v letošnjem letu. Po popravkih, ki so jih dobili, pa se bodo lotili tudi izgradnje kolesarske poti. Drugi velik projekt seveda je navezava na Dravsko kolesarsko pot. Tudi tukaj je že bil prvi sestanek na ministrstvu, sicer pozno, glede na to, da je treba tudi ta projekt v letošnjem letu v skladu z dogovorom o razvoju regij dokončati. Tudi tukaj upam, da bomo čim prej uskladili tiste pomanjkljivosti, ki so nam z ministrstva naročili in da pričnemo s tem delom. Izredno pomembna pa je izgradnja kulturno-upravnega centra, pri katerem dobijo tudi državno sofinanciranje. Tretji del je seveda kulturno-upravni center Vuzenica. Prijavili smo se na Ministrstvo za kulturo za sofinancerski delež, ki je v maksimalni višini lahko do $500 000. Celotna investicija bo vredna $1,5 milijon. Tukaj smo občina, na portalu zbiramo zainteresirane na razpisu za oddajo vlog in seveda rok se izteče koncem aprila in tudi upamo, da začnemo delo pričetku maja, ki pa mora biti tudi končalo v letošnjem letu, torej gre za $1,5 milijon vredno investicijo kulturno-upravnega centra. Ob tem pa bodo imeli še več manjših investicij, ki pa so prav tako pomembne. Glede na to, da so se odprle asfaltne baze, preplastili v samem centru Vuzenice, torej v bližini osnovne šole in pa vrtca, parkirišče, ki je bilo v makadamskem stanju, torej 5 let nazaj smo zagotovili v samem centru, predvsem za varni dostop do vrtca in pa osnovne šole, dodatnih približno 60 parkirnih mest. To smo prav v tem tednu zdaj spravili v asfaltno prevleko in seveda s tem omogočili še boljšo življenje v samem centru Vuzenica. So pa še ostali projekti, ki se tičejo Lasa. Tukaj tudi zbiramo ponudbe za izbiro izvajalcev. Ureditev vasi Sveti Primož na Pohorju, vrednost €50 000. In seveda ta del je zbiranja, dokončanje del morajo biti tudi končana do konca letošnjega leta oziroma do konca oktobra, tako da tukaj jaz upam, glede na to, da je res lockdown, ampak gradbeniki so pa nekako polno zasedeni. In kot je sam dejal, da je optimist in upa, da bodo lahko letošnje proračunsko leto tudi uspešno zaključili. Urška Šobak je želje, da bi znova okusila kruh, ki ga je nekoč pekla njena babica, začela peči kruh vzhajanj z drožmi. Z možem sta ustvarila kruhoteko, tedensko speče več kot 100 kruhov. Urška Šobak si je dolga leta želela poustvariti okus kruha, ki ga je jedla pri babici. Vztrajala je tako dolgo, da ji je uspelo, nato pa ga vzljubila in začela pisati zgodbo kruhoteka. Tako da iz čiste želje nekaj iz otroštva potegniti zdaj v sedanjost je nastal ta kruh.
Pokazala nam je, kako najbolj enostavno pripraviti kruh z drožmi. Ob tem pa se pošalila, da je potrebovala kar 20 poskusov, da ji je uspelo. V glavnem vzamemo pol kile moke, 320 gramov vode in najprej damo to mešati. Mešati je potrebno tako dolgo, da se moka in voda povežeta, nato naj hlebček 15 minut počiva. In ko se povežeta, ugasnemo in pustimo počivati 15 minut. Ker če to naredimo, je potem testo malenkost bolj elastično, malo lepše se da delati z njim. Potem imamo pripravljeno še sol, damo 10 gramov soli in drožji. Drožji damo na 500 gramov moke, dam jaz 100 gramov drožji. Drožji pripravljam take bolj čvrste, lahko jih pripravimo čisto tekoče, to je, kak se kdo navadi, pa kaj je komu všeč, ampak jaz raje delam s temi, ker so bolj močne, take težke kruhe, te čvrste drožji lažje dvignejo, pa kasneje se zakisajo, niso tako kisle. Kak izgleda moka in voda, kak izgledata povezani, če bo kdo doma želel to poskusiti, da bo razumel, kaj pomeni. Evo, to je pa tak. Do te stopnje moramo spraviti moko in vodo pri mešanju, pa jih damo počivati. Posodo moramo pokriti, saj se v nasprotnem primeru naredi skorjica in se kruh težje oblikuje. Zdaj, ko je 15 minut mimo, bomo dodali drožji in sol. To kar osujemo, nič ne kompliciramo, v bistvu čim manj kompliciranja je boljše. In gnetemo 10 minut. Potem pustimo testo vzhajati 6 ur. Testo je pripravljeno, da ga oblikujemo v hlebček. Damo ga kar na nepomokano delovno površino. Bomo kmalu videli zakaj, zato ker če bi pomokali, ko oblikujemo hlebček, bi nam cel hlebček drsel, tak pa bo dobil malo upora na tej površini in se bo lepše napel. Pomoka se le zgornji del. Malo ga raztegnemo, tako da bi naredili eno pisemsko ovojnico. Potem ga pa tako kar pogumno zvijemo v en približno hlebček z rokami. In če bi zdaj tukaj imeli moko spodaj, bi nam hlebček kar drsel po površini, se ne bi na vrhu delala ta povrhnjica kruha, ki mora izgledati, kot da napihujemo balon. Obliko hlebčka prilagodimo posodi in ga pustimo vzhajati še 45 minut. Tako da tisti del, ki smo ga prej zmečkali skupaj po domače, da je tu spodaj. Temu rečemo šiv na kruhu. Tudi pomokamo. Boljše je na začetku več pomokati kot premalo, ker odvečno moko lahko iz pečenega hlebčka odstranimo, če se nam pa prime za košarico, pa imamo potem eno tako ekstravagantno varianto kruha. Da dobimo drožji, potrebujemo le vodo in moko in teden dni časa. Če redno jih enkrat na teden nahranimo, to pomeni, da dodamo moko in vodo, jih damo v hladilnik, da počiva in počasi rastejo. Če ga redno uporabljamo, pa novi mešanici vode in moke dodamo žličko starih drožji. Napaka, ki jo naredimo, je, če bi želeli pospešiti to, pa bi dali, ne vem, na radiator, v pečico, da bi malo bolj pogreli, bi večji del teh bakterij uničili in ne bi dobili takega kvasa, ko ga želimo za vzhajanje testa. Kruh zarežemo na več mestih, da ne poči, peče se na 210 stopinj 40 minut. Kruhec je pečen, damo ga počivati na neko mrežico, ni nujno, da je zdaj točno taka, lahko vzamemo tisto, ki jo imamo v pečici. Glavno je, da zrak kroži, da se lepo ohladi, ker če ga damo kar na eno polno površino, bo kruh spodaj postal moker. V njihovi ponudbi je več vrst kruha, naročili vse več, zato dodatni par rok kmalu ne bo odveč. Zaenkrat delam sama, bom pa v kratkem potrebovala pomoč, ker smo zdaj ravno prejšnji teden presegli magično mejo 105 kruhov tedenskih, kar je za mene, za eno osebo je to zelo veliko. Svojo ljubezen do peke in kuhinje pa si želi nadgraditi še starinskimi recepti, ki jih pridno zbira in preizkuša, saj si želi poustvariti še kakšen okus iz babičine kuhinje. Kruhoteka sicer kruh po naročilu dostavlja po Mariboru, prodajajo ga tudi ob petkih na Miklavški tržnici.
V nedavni oddaji Na glas smo odkrivali psihološke posledice epidemije, v kateri je Maja Kranj-Završnik iz Mariborskega zdravstvenega doma izpostavila, da je v zadnjem obdobju prišlo do izrazitega poslabšanja duševnega zdravja otrok in mladostnikov. Ob tem pa tudi stisk njihovih staršev. Pri njihovi obravnavi pa so se naredile dolge čakalne vrste. Duševno stanje otrok in mladostnikov, na katere vpliva epidemija covida, je prišlo do alarmantne stopnje. Kot strokovnjakinja z področja mentalnega zdravja otrok in mladostnikov lahko rečem, da v zadnjem obdobju se srečujemo z izrazitim porastom slabšanja duševnega zdravja otrok in mladostnikov in tudi stisk njihovih staršev. Stanje postaja tako zelo alarmantno, da, bom rekla, se izrazito polnijo tudi bolnice. Oddelek otroške in mladostniške psihiatrije v Mariboru je poln. Celo smo prišli do te stopnje, da se oblikujejo že čakalne vrste za sprejem v hospital, kar se v resnici skoraj ne bi smelo dogajati. Ob tem se že zavedajo, da ne gre samo za kratkoročne posledice epidemije, ampak tudi dolgoročne. Točno tako, če smo morda v začetku prvega, pa tudi v začetku drugega vala, morda slišali predvsem stiske staršev, ki nekako niso zmogli peljati vsega tega, kar jim je bilo naloženo, pa zdaj zelo, zelo slišimo otroke. Tako da ja, vse skupaj prihaja z nekim zamikom, kot smo v resnici mi strokovnjaki tudi pričakovali. Otroci in mladostniki pridejo k specialistom z napotnico pediatra in v spremstvu staršev. Mladostniki in otroci običajno k nam prihajajo v spremstvu staršev, napotijo jih, prihajajo z napotnicami, pediatri izpolnijo stopnjo nujnosti, po kateri se pač izrečejo o resnosti stanja, na kar pridejo v našo obravnavo, kjer pa mi glede na njihove ugotovitve, morda že v prvem pregledu, razširimo diagnostiko, tako da čim hitreje pridemo do celostne slike, ki se dogaja. V zdravstvenem domu se strokovnjaki, tako pedopsihiatri kot tudi drugi strokovnjaki iz duševnega zdravja, med seboj povežejo. Če zaznamo težave, večje težave znotraj družine, tu pri nas vendar zaznavamo veliko disfunkcionalnih družin, se pa povezujemo tudi z zunanjimi inštitucijami, s katerimi že mnoga leta dobro sodelujemo. Tako da, ja, skušamo čim hitreje, čim bolj intenzivno pristopiti celostno k težavi. Pri obravnavanju otrok in mladostnikov so pozorni na marsikaj in velikokrat tudi hitro reagirajo. Kar se pa otrok tiče, pa seveda, diagnostika je proces, ampak če gre za hude težave, hude stiske, akutne, če izhajajo bodisi iz nekega tudi nasilja, ki se je stopnjeval znotraj družin, tu govorim predvsem enega takega verbalnega nasilja med mladostniki in otroci, kjer so se zaradi te večmesečne zapore otrok med štiri stene, komunikacije med starši in otroci zelo zaostrile, tam pa je potrebno pristopiti zelo hitro in tam rešujemo stvar pač po najboljših močeh. Moram pa reči, da pri mladostnikih se resnično pozna, da je to razvojna faza, ko mladostnik nujno potrebuje vrstnike, da se dobro čustveno in socialno razvija. Je obdobje, ko mora stran od staršev, zdaj pa so bili prisiljeni mesece biti zaprti ravno s starši, tako da tu je bilo res za pričakovati, da bo do takih konfliktov prihajalo, ne? In tako kot je lahko dolg postopek ugotavljanja stanja, je žal lahko še daljši postopek zdravljenja duševnih stisk otrok in mladostnikov. Zato upamo, da bodo zdravniki uspeli skrajšati čakalne vrste. Toliko za nocoj oddaji Občinski informator. Na BKTV si lahko ob 20. uri ogledate oddajo Na polovici mandata z županom občine Trnovska vas.
Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbReport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.